Vsi svetovalci so še vedno zasedeni. Če želite, da vas na številko, s katere kličete, pokličemo nazaj, izberite 1. Za klic na drugo številko, izberite 2. Na telefonsko številko, s katere kličete, vas bomo poklicali takoj, ko bo mogoče. Vaše mnenje nam veliko pomeni, zato vas prosimo, da po pogovoru s svetovalcem odgovorite na kratko vprašanje. Vsi svetovalci so zasedeni. Prosimo, počakajte. Vaše mnenje nam veliko pomeni, zato vas prosimo, da po pogovoru s svetovalcem odgovorite na kratko vprašanje. Vsi svetovalci so zasedeni. Prosimo, počakajte. Dobro večer. A sem dobil policijsko postajo Kranj? Ne, OKC Kranj. Prosim? OKC ste dobil, ne policijsko postajo Kranj. Aha. Poslušajte, tlele kličem iz naslova Nova Vas 39, zgornja resnica. Neke kemikalije se vohajo. Dajte preveriti, kaj se dogaja zunaj. Neke zelo močne kemikalije tamle čez cesto delajo neke stružijo z nekimi stroji. Pod zunaj so neke cisterne bele in zdaj gre tole v zrak in to je siguren rakotvoren in siguren strupen. Prosim, če pridete pogledat, zelo hiter, zelo hiter, ker je lahko še mrtv zaradi tega. Ja, ampak kam? No, jaz 39, jaz sem tukaj le, ampak tamle dve bajte na... Dve bajte naprej imajo pa te kemikalije, no, v glavnem, pridite sem z maskam, jaz ne vem. Z maskam pridite sem. Kaj? Kjera Nova Vas? Ja, zgornja Besnica, po vaše. Zgornja Besnica? Ma, prvič slišal? Ja.
Hočem reči, da ne vem, kva je v zraku za neke kemikalije. Lahko da umrl, jaz ne vem, preverite. Nič naj mi jaz ne vem, vi to se vi sami zmenite, fanti, jaz sem svoje povedal. Jaz sem v okna zaprl, da je navno odsmrdel, če bo umrl, ste vi krivi.